Vsi vemo, da je letošnje leto zaznamovano z obletnicami naših velikih tržaških pisateljev. So prvo leto našega seniorja staroste, Borisa Pahorja, in pa 90 let tudi njegovega prijatelja Alojza Rebule. Pripadamo še tisti generaciji, ko nas je pisatelj in profesor Alojz Rebula za svojo svežino, svojim jezikom, svojim pogledom, predvsem pa svojo besedo pomlajal, odpiral svežino in bomo rekli mladost krščanstva. Hkrati pa je njegova beseda bila tako klena, tako ustvarjalna, tako izklesana, da smo mu nekako zavidali, da zna ubesediti tolikšne odtenke človeškega bivanja, hrepenenja, ljubezni, pa tudi trpljenja. Moj naslov danes je Alojz Rebula ali strast po večnosti. Nekako ga bom skušal razložiti ne s tistim, kar navadno pride pri grških mislecih na koncu, ampak pri Rebuli je to na začetku, namreč večnost. Zelo zanimivo je, da Grki nekako zapuščajo to, kar je čutno, vsakodnevno izkustvo, se dvigajo s čudovitim čustvom, miselnim prebojem, in na koncu se odprejo v duhovnost. No, pri Rebuli je velik paradoks pri našem jubilantu, da je marsikaj obrneno čisto drugače in videli bomo, da je v tem njegov čar, njegova izvirnost, pa tudi da nas s tem znemirja. Kot vemo, se je pač Rebula rodil pred 90 leti v Šempolaju, to je vas na Krasu, nedaleč od Križa. In svojo mladost je priživel med pašniki kot pastir, hodil je v italijanske šole, dokler ni stopil na univerzo, ni znal pravega knjižnega jezika, ampak se ga je učil in prav ga je naučila šele njegova žena, tudi pisateljica Zora Tavče. No in to, kar je zanimivo, je, da je v sebi Alojz Rebula, Lojze, nosil zgoda neko razpoložljivost za mističnost, za duhovnost. In tukaj, bi rekli, je Tržačan, podobno kot Boris Pahor, gotovo je naj vplival pogled na morje. Takšen mistik, pa izjeden mislec je bil Anton Padovanski, ga imamo radi, naročil ima Jezusa, je prijatelj otrok in mladine in ima v sebi knjigo, ker je bil učitelj, velik pridigar. Ampak ta Anton Padovanski je poprej bil Ferdinand iz Lizbone, je imel pogled na ocean, na morje, imel pogled na neskončnost in ni čudno, da ga ta pogled na neskončnost, na modrino morja, na globino, da ga oplajajo in postal mistik. Vidimo, da Alojza Rebulo ne vleče ta mističnost ali ta neskončnost, pogled na morje, ki je tudi tipičen za Grke. Ni čudno, da so Grki razvili pojem neskončnosti, ker so imeli pač neskončno obzorje ali neskončni horizont na morje. Rebula ima neko drugo mističnost. A ne? Sam je pravzaprav hrepenel po nečem drugem, namreč po gorah. A ne? Gore so mu bile tisto stičišče med nebom in zemljo. In zato je svojim prijateljem Stanetom Gabrovcem ne vem koliko krat bil po teh
Tršacih, na Datisočakih. Vse poletje sta nekako prehodila. In občutek imamo, kot pravim, da on, ki se ima sicer za Grka, ampak nima v sebi grške pokrajine, pač pa ima v sebi jeruzalemsko ali, bomo rekli, svetopisensko pokrajino. Vidimo, da ta mističnost je pri judih Izraelcih drugačna, ni s pogledom na morje, ampak Izrael iz pogleda na višku ali na vrhu gora, ker se tudi nebo stika z zemljo. In v tem duhu bi lahko rekli, da je Rebula rekel, še več kot tipičen Slovenec, ampak tipičen Slovan. In vemo, da so, da stara slovanska religija je oboževala griče, je oboževala gore in na teh gorah in gričih so bili žrtveniki. Vemo, da stari Slovani niso imeli templov, niso imeli svetišč, so imeli pa žrtvenike in so upravljali žrtve. In potem so prišli irski menihi in vedeli so, kaj je kasneje renesansa povedala, da se vsaka navada nadomesti le z drugo navado. Se pravi, da te kulture niso izgnali izmed nas, ampak so te žrtvenike posvetili, tako imamo še danes po slovenskih gričih cerkvice, znamenja in ta, ki pride v Slovenijo, se ne more načuditi naše religioznosti, kako je naša dežela posejana z svetimi znamenji. No, v tem duhu tudi Alojz Rebula zgodaj nekako začne združevati v sebi te slovanske prvine, če ravno raste med latinci, med mediteranci in seveda se ozira nevede k svetopisanski duhovnosti, kjer se tudi najbolj izrazite stvari, če hoče v zgodovini Izraela, zgodijo ne ob morju, ampak na gorah. Ob morju seveda so varovani, se spomnimo, prehod skozi Rdeče morje je nekaj izjemnega. Na pravo razodetje se potem zgodi na gori Sinaj. Kristus tudi razodene svojo ustavo ljubezni, blagre, na gori blagro. Kristus se tudi spremeni na gori Tabor in vemo tudi njegova smrt je povezana z goro Kalvarijo ali Lobanjo, Golgoto in tudi stajenje se odvija prav na tej gori. Se pravi, višek mističnosti je povezan z gorami. Zato nekako Rebula vse tisto, kar ga pelje goram k vrhovom, ima nadih mističnosti in nekako to že obožuje. Čeravno ni panteist, ampak, kot pravim, ima svetopisansko duhovnost, nekako hvali Boga za to lepoto narave, zelene Slovenije, rečevnaste, goznate, ki so pač tudi pospremljene z pašniki in te pašnike tudi on poznal. In prav ta trenutek ali v tem obdobju narekuje, ker je postal revež slep, narekuje svojo knjigo Moji kraški pašniki, ker govorijo o svojih kraških univerzah ali moji pašniki univerze. To bo črtice, ki bo govoril, kako ga ta paša zaznamovala, pa tudi vsaka kraška gmajna, ki je kamor se je zatekal. No, ampak, kot vemo, je zelo spoštoval očeta, in ko je oče je bil med drugo svetovno vojno mobiliziran, on je bil še fantič in je seveda čisto v šempolajskem dialektu pisal očetu v vojsko in oče je napisal zelo strogo pismo njegove mami, kako vendar dopustiš, da najin sin piše takšno obupno slovenščino.
No in potem ga je mama začela učiti in tudi sama, ne, se je podal k branju, ampak rekel, njegov prvi spis, ker pač ljubil latinščino, kot je tudi včeraj povedala njegova žena Zora, je bil pravzaprav v latinščini. No, ampak pridimo v tisto mladost, ki ga je nekako zelo zaznamovana. Rekel sem vam, da Rebula združuje svetopisemsko ali biblično duhovnost in pa slovensko ali slovansko. In tako je tudi njemu obstaja sveta dežela, da sveta dežela mu je Slovenija in Jeruzalem mu postane Ljubljana. Njega ni motilo, da so Ljubljano zasedli ali v Ljubljani pač vladejo tisti, ki so nasprotovali krščanstvo, zanj so to Slovenci, se pravi, kako da bi bili člani izvoljenega naroda slovenskega, do njih nima predsotkov, pride v Ljubljano in Ljubljano enostavno obožuje. In seveda, sedaj nastopi vprašanje, kam je njega ta vojna vihra ali povojna vihra še bolje pognala. Pariški kardinal Jean-Marie Lustiger je dejal po radiju, da ko mu je bilo 19 let, je delil iluzijo svoje mlade generacije, da je namreč mogoče svet spremeniti, izboljšati ali odrešiti z marksizmom. Zelo zanimivo je, da Alois Rebula te ideološke skušnjave, da bi pripadal marksizmu, nikoli ni imel. Se pravi, da on, kljub temu, da je opozval svet in imel določene analize, poglede, tudi se ni odrekal političnemu mnenju, ampak tisto, kar je bilo v globini, je bilo veliko več, kakor pa politična analiza, sociološka danos ali družbene analize, on je šel v globino človeške duše. In tu se pozna njegova mistična narava, se pravi, da v globinah svoje duše odkriva tudi daljne otoke in velike pokrajine in tudi izjemne dogodke. In tisti avtor, ki mu spregovori o globinah človeškega srca ali če hočete o jadranju, o plovbi v globini človeške duše, mu je nek drug mislec, se pravi nemški mislec Friedrich Nietzsche. In v svoji mladosti Rebula občuduje Nietzscheja. In Nietzsche ga je naučil, ne? Nietzsche, kot vemo, občudoval Dostojevskega in čez dva dni ne bi večer v knjižnici Otona Župančiča spregovoril o Dostojevskem. Ampak tokrat naj samo povem, da Nietzsche gotovo, da meja med dobrim in zlim, meja med srečo in tragedijo, med poetičnostjo, če hoče, in lepoto na eni strani in na drugi strani grenkobo in zavrženostjo, ne gre skozi razred, skozi raso, skozi starost, generacijo ali spole, to gre skozi sredino vsakega človeškega srca. No in v tem duhu Rebula, čisto neodvisno od filozofa Gabriel Marcela, njegov stavek je bral kasneje, ampak deli z njim isto misel s Marcelom, da namreč Karl Marx, tako pravi Gabriel Marcel, raje, kakor da bi se ukvarjal s Karlom Marxom in drugimi epigonu, posnemovalcem, grenke izvirnikov, grenke originalov, to je Friedrich Nietzsche. No in kot pravim, sedaj bo on nekako zaljubljen v Nietzscheve spise in
s Tanetom Gabrcom, sta se tako navduševala nad tem avtorjem, da sta ga prevajala v latinščino. No in tukaj pa nastopi tudi ne samo njegova poetičnost, njegov zanost, ampak ima nekaj, česar enostavno niče ni imel in tudi ne nemška romantika, namreč Rebula samo v sebi pravi pogosto, da je Grk, se pravi, da je racionalen. In vemo, prosvetljenstvo je poudarja grško misel, en takšen izrazit prosvetljenec, ki je dal temelj prosvetljenstvu, je filozof René Descartes. In René Descartes v svojem spisu, to je prvi spis v filozofski francoskem jeziku, lepo pravi, to je discours de la méthode, se pravi razprava o metodi, pravi, če sem jaz na otoku, ne, kako se bom rešil? Ja, tako da prijem do morja. In zdaj, če bom hodil v eno smer, pa si premislil, nisem na pravi smeri, bom hodil zigzag in bom hodil lahko v krogu in bom onemogel, nikoli ne bom prišel do morja. Pravi, jaz moram v eno smer iti in ta smer ne bo pripeljala do obale. Če sem na otoku, vsaka smer pripelje do obale. Ni najkrajša pot morda, ampak prišla bo do konca. In pravi, to je njegova metoda, da vidim, če kaj velja, kaka misel, kak nauka, kakšna hipoteza, podmena, jaz moram iti do konca. In če grem do konca, se mi bo pokazala resnica. No in v tem duhu, ne, zdaj tudi naš Alojz Rebula pripelje Nietzscheja do konca. Se pravi, bolj dosledno do konca, kot pa Nietzsche sam. In v tej končnosti vidi, da človek obstoji pred Nietzschem. In vidimo, da o Nietzscheju je govoril vsekakor tudi Nietzsche, ampak Nietzsche je veroval ali pa bil prepričan, da človek lahko s svojo ustvarjalnostjo, svojo poetično, svojo literaturo, tudi z glasbo, saj vemo, da je Nietzsche bil pod vplivom Schopenhauerja in je oboževal glasbo in tukaj ste glasbeniki in če bi videli njegove partiture, bi rekli nič posebnega, ne? No in tudi Nietzsche je bil toliko samokritičen, da je videl, da ne more biti ne organist, ne komponista, ne? Ampak je to muziko, ne? To glasbenost postavil v čudoviti nemški literarni jezik. No, ampak Nietzsche je bil prepričan, torej, da svojo literaturo, svojim jezikom, ne, da bo on ustvaril čisto nov svet, da bo ne premagal nič, ampak napolnil tisti nič in da bo prišel nazaj življenje v novo poveličanje. No in vidite, tukaj pa Alojz Rebula veliko bolj resnicoljuben, resen, in enostavno vidi, da umetnost, če hočete, ali literatura, lahko človeku lajša bolečine, lahko ga usmerja, lahko mu kaže pot, ampak umetnost kot taka, če hoče, ne more nadomestiti večnosti. Se pravi, da umetnost kot taka te ne obvaruje niča. In zato tudi sam ostaja skromen, pravite, da sem pisatelj, pravi, kje pa? Jaz se nimam za pisatelja. Jaz sem pa človek, ki piše. A ne? Sebe vedno predstavlja skromno, pravi, se vedno predstavil upokojeni srednješolski profesor latinščine. Ne? Tako je sebe predstavlja vedno. No, in vidite, tukaj zdaj pride do tega, da je še veliko bolj, a ne, kakor Nietzsche, ali pa tako kot on, doživel to globino, ali ta prepad Nietzscheja, ta odsotnost smisla. In tu se mi prav mistično je doživljal ta Nietzsche in tu ga je popadla groza. Groza
da se bo res pogreznil v to razblinjenost, v to nič, ta nič, da mu ne bo več zaživeti, da nobena ideja, če hočete, ni več užitna, ni več, ga ne more nasititi, nima apetita, dobene misli več ob tem niču, ampak ravno takrat doživi nek čudovit preobrat in navdih, da bo ustvarjalen, da lahko poet, da lahko pisatelj, prevajalec, zgodovinar, učitelj in da se mu ni treba razbliniti v niču, kajti Bog je tisti, ki ga bo navdihnil in tisti, ki ga bo vrnil v življenje. No in zdaj je strašno zanimivo, a ne? Kdo njega vrne v življenje. A ne? Vidimo, da je pravzaprav njegov roman V Sibilinem vetru, ki ga je pisal 8 let in ki ga je projiciral, če hočete, v antiko in odlično pozna to obdobje in odlično pozna tudi te patristične debate o Sveti Trojici, pa tudi, bi rekel, odlično način življenja patricijo te visoke družbe, da je prava poslastica brati ta roman, ampak hkrati je ta roman autobiografski. Kajti v njem nekako razgrne tudi svojo pot ali svoje pojmovanja. Ne? Najprej gre njegov Nemezijan veliko v pridoživljanju ženske in tu vidimo, da je trojno doživljanje ženske. Najprej gre njegov Nemezijan v doživljanje čutnosti, strasti. In vidi, da ta strast ima, mu daje trenutke zadovoljstva, vzhišenosti, ga tudi njegovo besedo napne, njegovo besedo naredi skoraj erotično, prebojno, ampak vidimo, da ga ta, bi rekel, ta čutna erotičnost ne zadovolji in da ga tudi ta čutna erotičnost, ki jo doživlja, veste, pri samem pisanju, tudi pisanje, on je svinčnikov pisal, on je čutno doživljal vsako besedo ob cigaretih, ob svinčniku, ob papirju, čutno doživljal svojo okolico, svet, a ne, ki ga je opisoval, ampak enostavno vidi, da ga to ne zadovolji in da tu ne bo pravi smisel in da se ne bo izognil, če hočete, temu breznu niča, da enkrat bo izčrpal, popil med in potem bo konec. In potem ima drugo skušnjavo. Ne? In takrat tudi njegov Nemezijan prije najbližje krščanstvo, namreč, da bi šel v čisto duhovnost. In ta čista duhovnost je psiha in ta psiha seveda je lepota, čista lepota, platonistična lepota, ki nekako ignorira, podcenjuje ta svet, ga več ne ljubi, ga več ne doživlja čutno, kot pravim, da ignorira, ga zametuje, ampak sanja ali ustvarja le z idejem in za čas, za veliko moralno čutnostjo. In tukaj tudi kaj v naših romanih vidimo, da je rebulo, ta čista duhovnost tudi skošnjava. Vidite, vsi imamo doslej, so nas učili, da so skošnjave počutnosti, a ne? Sedem, ampak če vzamemo sedem teh naglavnih grehov, ni samo požrešnost, počutnost, ampak je tudi napuh. A ne? In ta napuh je pa seveda delo duha. V tem duhu Rebula vidi, da je mistiki huda skušnjava. A ne? Da je to celo večja skušnjava kot počutnost, kot da bi človek jedel ali se šel strastno življenje ali zganjal nasilje nad drugimi. Da je pravzaprav največja skušnjava, skušnjava duha. In ta skušnjava duha je, da bi človek kot duhovno bitje zamenjal Boga
da ne bi bil skromen, da ne bi bil vesel, da se ne bi odpiral, da ne bi prisluškoval večnosti, ampak sam sebe oklical za večnost, za Boga, za neskončnost. In vidite, tukaj, ne bom vas, bom šel podrobnosti, ampak tu je gnoza. To je bila stara antična gnoza, namreč, vidite, samo povem, po Tomažu Akvinskem, jaz lahko z razumom prijem do absolutnega, prijem do Boga. Vidim lepo to stvar, sem rečem, najbrž je nekdo zadaj, najbrž je nekdo to naredil. A ne? To je takšno racionalno razmišljanje. Gnoza gre pa veliko dalje, ker jaz znam misliti, ker sem jaz inteligenten, ker znam meditirati in ker imam strašno prodornost svojega uma, jaz lahko prodrem sam. Ni mi potrebno razodetje, ni mi potrebno svetopismo, ni mi potrebna mistična podarjanje samega Boga. Jaz sam, svojo ustvarjalnostjo, svojo močjo, jaz lahko sam pridem v skrivnost Boga, večnosti ali božanstva. No in vidite, Alojz Rebula vidi, da to gnozo, da sebe uklica za čisto resnico ali čisto božanstvo, imajo vse ideologije. In vidite, to je pa strašno, ne? Strašno zanimivo, da tudi v marksizmu prepozna to tendenco, ne samo njegovega materializma, ampak tudi, da bi svojo ideologijo nadomestilo božanstvo. In seveda, tako kakor preroki v Svetem pismu, se tudi Rebula temu nasmehne. Toda, vidite, prav v tem zadnjem romanu, a ne, Konform virov za Brinjo, bom še sem prišel, on vidi, da ta skušnava je v človeku, skušnava ideologije, da bi imel po cesti resnico, a ne, da bi imel Boga v žepu, da bi neskončnost kar posedoval, da bi bil gospod ali gospodar večnost. No in ta, in zato, a ne, ko govori o teh učencev Valida, teh stalinistih na Tržaškem, čutimo, da on z njimi simpatizira. Se pravi, da je občuduje čistost njihovih idej, občuduje njihovo ideologijo, občuduje, da so za te ideje, strastne ideje, sposobni tudi umirati in trpeti. On jim da poklon. Ne? Ampak sam potem vidi, da to skušnjava, da mora iti nazaj v realno življenje, ne pa živeti zgolj z idejami, ker ideje same so še večje sirene in ga bojo ugnobile, če ne bo ostal na tem svetu. No in v Sibilinem vetru ta princip realnosti, resničnosti, prave ljubezni, človeške ljubezni, ki je vsak danem življenju, zaradi katere ni treba delati samomora in zapuščati ta svet, ne? In tudi ljubezen, ki pozna telesnost, ampak ga ne ugonobi v strasti, je Elektra, tista tretja žena ali tretja ženska, ki ga vrača v vsakdanjost, v resničnost, ki mu govori o lepoti stvarstva, tudi o lepoti telesa, lepoti duha in ki nakazuje, da večnost je še vseeno drugega, še nekaj drugega, da si mora odpreti, da ji mora, bi rekel, prisluškovati in da je vsak človek potreben navdiha, krati pa poguma, da poklekne pred tistim, kar ga enostavno presega. No, zdaj, v drugem delu, tu sem govoril pač o tej njegovi mistiki, ki so v treh podobah ženske, sedaj pa moram še nekaj povedati v tem drugem delu o njegovem slovenstvu, pa odnosu do slovenstva. Smo že rekli, da slovenstvo ali slovenski narod povezuje z judovskim narodom in mu je tudi slovenski narod izvoljeni narod
Se pravi, mehen je in od Boga posebej protežiran ali zaščiten, ampak hkrati ima ta narod nekaj posebnega, ima svoj jezik. In vidite, tako kakor ljudje ljubosumno čuvajo svojo Biblijo, vemo, da ko so ljudje morali bežati, še predno so v kovček, če hočete, dali fotografije kot spomine, tisto zlatnino, ki so jo nekje skrivali ali prišparali, so dali v kovček Biblijo. Pravi, to je bil največji zaklad, s to Biblijo so šli po svetu. No in ta Biblija je najprej rebuli slovenski jezik. In da bomo razumeli, tukaj je rebula zelo podoben rojako svoje žene, vemo, da je njegova soproga iz Loke pri Zidanem mostu in tam je služboval tudi Trubar. No in Trubar je bil prepričan, veste, da bo kmalo konec sveta in da bomo mi stopili pred Božji prestol in bo treba govoriti pred Bogom, se upraviči, se z Bogom pogovarjati. In če nas je Trubar učil, slovenskega jezika, ki ga je odlično strukturiral in zaradi tega, da bi bili etični, moralni pred Gospodom. No, tukaj ste tudi jezikoslovci, ampak ne omenim za nas vse, da Slovenci nismo nekako v literaturi vsaj, mogoče v glasbi, ampak drugje, poznali renesanse. Če beremo hrvaško, dubrovniško književnost, pa ribari in ribarsko prigovaranje in tako naprej. To je čudovita renesančna literatura, tudi renesančni teater. Ampak nekaj pa nimajo Hrvati in tudi drugi slovanski narodi, v 16. stoletju nimajo tako odlično strukturiranega jezika. Mi imamo, kar občudujemo njegove prevode, Evangelijo ali pa, rekel to, ta Dalmatinov prevod, njegovega sodelavca, sobrata, kakšna odlična in dosledna struktura je to, rekel slovnica, malo da ni sama latinska slovnica. No, ampak seveda, Trubar je zahteval, če hoče, to strukturo jezika v imenu moralnosti in čistosti, da bomo znali etično, dosledno spregovoriti pred Gospodom. No, gotovo rebula si v sintaksi ali strukturi dovoli marsikaj. Tudi včeraj je na tiskovni konferenci je profesor Andrej Capuder dejal, da ima posebno uporabo glagola, da glagol ni samo dejavnost, ampak glagol ga pelje tudi v stanje, tudi če je aktivni glagol. No, vsekakor je zanimiv v uporabi slovenskega jezika, precej svoboden tudi. Zahteva pa besedni zaklad. Nov besedni zaklad, če ravno sam ni poznal Wittgensteina, ampak filozof Wittgenstein je lepo rekel, meje sveta so meje mojega jezika, ali meje mojega jezika se meje mojega sveta. In se pravi, če jaz jezik bogatim z odtenki, z novimi izrazi, novimi kompozicijami, mi bo ta jezik pomagal ustvariti podobno kot priničijo nov svet, ampak pri rebulu ne bo to nov svet, ker bi bil samo všečen, ampak ta novi svet mi bo pomagal biti posoda, če hočete, ki bo zajela večno milost, ki bo zajela Božjo besedo ali potok, če hočete, Božje govorice. In zato vidimo, nam se zdi čudno, jaz sem enkrat rekel, pa nehajte pisati, zdaj piše sam še duhovne stvari ali narekuje v svojem kredu, sem rekel, nehajte pisati o vsakdanjih političnih
starih, vaš jezik je biblični, je svetopisanski, je metafizični. Ne ga uporabljati za take banalne stvari, ne, kot so strankarske igre in tako naprej. Zreko, vi s tem pravzaprav profanirate vaš jezik, ki je po naravi svečan, ki je po naravi, če hočete, svet sakralen in ki človeku brizgne željo, energijo, da bi poletel, če hočete, v onkrajnost. Zreko, to je tako, kako če bi najlepšo ljubezensko liriko uporabili za politične debate. Bog ne daj, ne? Škoda tega jezika. Moram priznati, da ga nisem prepričal, no? Ampak prepričalo ga je življenje, a ne? Ker se zdaj resnično s tem jezikom loteva le duhovnih stvari. No in kaj želim reči, a ne? Da mu je ta slovenski jezik, ki ga mora nekako obogatiti, tista posoda, če hočete, ali tisti kelih, ne, vemo, da je kelih pozlačen na podrage kamne, Plečnik ga ustvarjal in on je prepričan, da je slovenščina tista posoda, ker se razodeva Bog, njegova dobrota in ker smo mi izvoljen narod, imamo etično dožnost, poklicanost ali pa tudi krščansko dožnost, rekel, gojiti, ustvarjati, rekel, bogatiti slovenski jezik. No in druga stvar, kar je zelo zanimiva, je, da mu je slovenski narod mesijanski narod. A ne? Se pravi, tam, kjer se odigrava odrešenje, tako, kakor so preroki dejali, da mora biti Izrael zvest Bogu, kajti Bog preko njih deluje in kaže drugim narodom, kako je treba živeti. No in seveda, sedaj je on prepričan, ne, da imajo preroki prav. Namreč Rebula je zelo blizu Izaije. Se pravi, Deutero Izaije, drugega Izaija, ki začne pisati tam 5. stoletju v babilonski služnosti, ko je padlo Severno kraljestvo, ko je padlo Južno kraljestvo, Jeruzalem je razrušen in so Izraelci, koliko jih je ostalo v babilonski služnosti. No in v tej babilonski služnosti proroki povedo, da Bog ni samo Bog Judov, da Bog ni samo Bog Izraela, ampak je Bog božanstvo ali oče vsakega naroda. No in sedaj, seveda je tukaj nekako ranjena narcisoidnost Izraela, ampak ker preroki mu razložijo, da izvoljenost ostane, ampak ta izvoljenost je večja odgovornost pred zgodovino, kakor drugi narodi, in tudi večja, če hočete, odgovornost za tiste, ki jih ta narod srečuje. No in v tem duhu preroki govorijo, da bojo vsi romali v Jeruzalem, se pravi, da bo Bog sprejel vsako ljudstvo in vsakega posameznika. No, zakaj je to zanimivo? A ne? Kaj ti kljub temu, vidite, da ima občutek, da smo izvoljeni rod, da ima Bog z nami posebne načrte, on tudi je napisal prvi biblični roman, ker zgodovino židovskega ljudstva primerja zgodovino Slovencev. Kljub temu, on misli, da smo se ohranili po čudežu in če smo se ohranili, je to zaradi tega, ker imamo temu svetu nekaj zapovedati, ker imamo poslanstvo na tem svetu. Ampak hrati pa ne zapade ne v nacionalizem, ne šovinizem in tudi ne v neko sektaštvo. Ampak ravno, kot pravim, ta prerok Izaija ga tako vznemiri, se pravi, da Bog deluje tudi pri drugih narodih in hkrati deluje tudi pri drugih ljudeh, tudi teh, ki se nimajo za verne ali ki se nimajo za kristjane. Se pravi, da se Bog ne da ujeti, ne v eno ljudstvo, ne enega posameznega,
ne eno kulturo, lahko da je navzoč, lahko da se tam razodene, ampak Bog prerašča ali pa, če hočete, razbija, razblini vse scheme. Ne? In tako tudi njegovo zavevanost, če hočete, v domači kraj ali pa te naše gore, razblini z novim svetovljanstvom ali z novo zemljo, novim nebom. In zato sedaj nastopi njegov izjemen paradoks. Ne? Vidimo, da Rebula v svojih romanih prav gojita biblični paradoks in zaradi tega menim, da je velik pisatelj, ker pokaže, naprimer, da so včasih ne, najbolj zvesti Slovenci tisti, za katere bi name pričakoval, naprimer, kakšen Italijan. Da se kar zgane ob tej nepravičnosti in v smislu etičnega poštenja za Slovence največ naredi. In ali še drugi paradoks, ki ga še bolj često uporablja, da kar naenkrat nekdo, ki ni veren, ki ni kristjan, a ki je daleč od krščanstva, kar naenkrat izjemno krščansko deluje, svetniško deluje, je hkrati junak, heroj, kakor hočete, ampak ki je svetniška osebnost, se pravi, da se Bog skloni, če hoče tudi k nevirnemu ali tudi k tistemu, ki se ima za komunista, se pravi, da njegov program, ne, če me boste vprašali, ali ima Rebula politični program, ga ima in ta program se imenuje svetništvo. On zagovarja življenje svetnikov, ti so mu še posebej blizu, Slomšek, Ukmar, Volk, Baraga, posveča knjige, se na njih navdišuje, tudi na Žak Maritenov in na Reisom Mariten in je sposoben a ne, prepoznati, da Bog deluje a ne, tudi preko tistega, ki ga imamo kristjani za nevernika ali celo svojega nasprotnika. No in da ne bom predolg, takšen paradoks, če hočete, je tukaj v tem njegovem zadnjem romanu Konform Miro v Zabrinju. In tukaj je zvedel od prijatelja Miroslava Košuto, da v križu bil nek komunist, stalinist, ki pa je skrival nemškega vojaka, ki je bil ranjen dve leti in potem, ko se je to razvedelo, ko je ta vojak odšel domov, ki je bil konec vojne, je bil očrnjen, se pravi, izgnan ali rekel, ožigočan od svojih kameradov, od svojih tovarišev, ampak on vidi v njem svetniško osebnost. Seveda potem nekako gradi iz tega človeka literarno osebnost in prav ganljiv je tisti prizor, a ne, ta nemški vojak je katoličan, bi rad prejel zakramente in kako ta komunist na skrivnem gre k gospodu župniku, duhovniku, se z njim poprijatelji, ga prosi za spovedno molčečnost in ga pripelje ne, k temu vojaku, da mu lahko podeli zakramente, se pravi, on sam da to nič ne verjame, ampak nekako spoštuje, da je to globina, da nekdo to potrebuje in mu tudi to omogoči. No, bi rekli, takšnih paradoksov, bi rekli, je neprestano v njegovih knjigah, ampak hoče samo nakazati, da bi rekel, Boga enostavno tudi on ne zna ujeti in ga ne more in ga ne sme ujeti v eno ali drugo, bom rekel, osebnost. No, v tem duhu se mi zdi, da je njegov roman nekako pospremljen, to je knjiga, te dve knjigi sta še na voljo, a ne, če bi jo želel kdo še vzeti ali kupiti. Tukaj ta roman, Konform Miro v Zabrinju, ki je seveda strašno zanimivo je, da tukaj nismo Tržačani, lahko povem, da Tržačani niso čisto navdušeni na tem romanom. Ne? Veste, zakaj ne? Ker
Rebula združi tri vasi, občine, Šempolaj, pa Kriša. Ne? Ampak oni poznajo detalje, ne? In se njim zgodi nekaj podobnega kot nam, če smo brali od Coelha knjigo, ne? Veronika hoče umreti, nismo mogli razumeti, da je na Tromostovju uršulinska cerkev, če pa vemo, da smo tam frančiškani. Ne? Ampak vsi so rekli Coelhu, ne? Ko je prišel v Ljubljano, da to ne gre, pa rekel, poslušajte, kako pa naj nekdo v Braziliji, v São Paulo loči, kaj je Prešernov pa kongresni trg. Ne? Dobro, z neko distanco. No, ampak drugače so pa, to je prvi aspekt, drugače so pa navdušeni, da je prvič v zgodini slovenskega slovstva tudi nekdo se lotil te teme. Ne? Kot sem včeraj na tiskovki povedal, mi nismo bili informirani, nas nismo obvestili, da se je na Tržaškem, a ne, v sporu, v konform biroju, odvijala huda bitka na levici in da smo Slovenci krvaveli s svojim šolstvom zaradi tega hudega spora. No in to je njegova ideja, da se v usodi slovenstva, če hočete, spopadajo ideologije. A ne, da se na slovenskem ozemlju so se spopadle ideologije nacizma, komunizma, tudi fašizma, ampak jutri bo šel moj članek v družini o neki drami, ki sem dal naslov Ljubezen vedno preživi. In tako tudi on misli, krščanstvo, slovenstvo, ljubezen bo preživelo, a ne? Ker ta ljubezen je močnejša kako smrt in ta ljubezen odpušča in ta ljubezen je sposobna zaznati Boga, tudi če se je skril, tudi če mislimo, da ga ni več. No in, kot pravim, poleg te bitke, a ne, na levici, ker se je bila bitka med titoisti, ali če počete, trockisti so rekli na eni strani, na drugi strani leninisti, tako je tudi prepričan Rebula danes, da se tudi znotraj slovenstva odbija svetovna bitka. Ali bomo šli v to subkulturo amerikanizma, globalizma, ali bomo pa ohranili ta pristni človeški odnos, pristno besedo. No in kaj moram reči, da v tej knjigi je bil vesel, da ste, tam je naš Mohorjan, objavili tudi knjigo Divji golob. Ta knjiga Divji golob bi morala biti prepovedana v 70-ih letih, ko je šla, ampak takrat je Mohorjeva obhajala neko obletnico in so rekli za obletnico in ne smemo to narediti. Je pa to zgodba duhovnika, ki doživlja, če hočete, povojne dogodke kot študent, preko delovne brigade, kot kaplan zaslišanja. Ampak, kar je nekaj neverjetnega, ta divji golob govori o pomladni cerkvi, kot pravim, že po vojni nakazuje Rebula, da cerkev v Sloveniji, krščanstvo v Sloveniji doživlja pomlad, koncilsko pomlad, da je osvobojena nekega bogatstva, ima tudi not v krščanski avanturi, ima stavek, da danes cerkev zgublja prikupno barvo škarlata, ne? Nekaj takega. Se pravi, da se vsemu temu odreka in se odloče za pravi evangelij. In seveda, nekako je zvest cerkvi, a ne? Jo ne upa nekako javno kritizirati, če ravno vse, kaj se dogaja, doživlja z bolečino. Ampak on pravi, tudi če je cerkev daj pokvarjena, kot pravi, je pa to vendar paradoks, da v njej biva Bog in to je veličina Boga, da Boga človekov greh, umazanija, propad, nič ne, Boga ne more
ta umazanija odtrga, da ne bi bil pri v človeku. In potrebno je imeti pogum, a ne, iskati resnico in zato rad citira ali navaja pismo Jacquesa Maritaina, Raisi Maritain, ki, ko sta se pripravljala, želela pripraviti na krst, pa jo ogromno stvari motilo v cerkvi in Jacques piše Raisi, draga Raisa, če pa je resnica skrita v kupu gnoja, in je temu kupu gnoja ime katoliška cerkev, jo bova šla iskat v kupu gnoja. Ne? Se pravi, to, on je takšen, ta strast, ne? Breko ta zalet, breko ta velik polet, ta silnica po neskončnosti in neskončni ljubezni, da noben propad, nobena institucija tej ljubezni ne more do živega in tudi danes ne. In seveda, ko sem ga vprašal, a ne, kaj pa zdaj, gospod profesor, delate, vse življenje ste pisal, ste rekel, da drugega ne znate, bral z užitkom, danes ste slep. Ne. Danes ne morete. Pravi, prva stvar je, pravi, Bog me uči ponižnosti, pravi, ne samo ponižnosti pred njim samom, ampak tudi ponižnosti pred mojimi otroki, pred mojo ženo. Pravi, sem v veliki odvisnosti in to je, vsak dan je zame preizkušnja, ali bom sprejel to usmiljenje od drugih, ali bom sprejel, da je moj moški ponos ranjen, ali bom sprejel, da moram tudi sprejeti to dobroto svojih ljudi okrog sebe, raje bi jo delil, zdaj pa moram sprejemati. In potem je rekel še ena stvar, in ta se mi zdi zelo pretresljiva, pravi, nikoli v življenju nisem mislil, vedno sem mislil, da se Bog razodeva po grško, ideja, strašen pojem, pride iz te ideje, po čudoviti besedi, svetem pismo, pravi, zdaj pa odkrivam, da se Bog razkriva po glasbi. Pravi, je ne poznam, ampak poslušam jo in pravim, sedaj v tej glasbi vidim, da Bog želi, da tudi jaz utihnem in samo še poslušam. No in tudi jaz moram utihniti. Hvala za ta. Hvala lepa. Jaz mislim, da Rebulo najbolj je tega pisatelja osebno vsak srečal, kdaj je v življenju, ima kakšno anekdoto, kakšen vtis. Se mi zdi zelo lepo, če nas obogatija ne svojim izkustvom. Iskrena hvala. Zares mislim, da smo vsi vedeli o Rebuli samo 1% tega, kar ste nam povedali. Ne vem, kdo si upa reči, da je nekdo več. Druge reči, ja. Druge reči, ja. Ja. Vseh lahko vprašam, če imam takšno vprašanje. Ali pa pričevanje, a ne? Ja. Ja. No, jaz bi izval najprej našega urednika, a ne? Njegovi knjig, gospoda Andreja. Če nam pove, mogoče kakšen ravno ta osebno odnos z njima, ne? Če te smem tika tudi v javnosti, a ne, ko si urejal njegove knjige, kako sta se o tem pogovarjala, kako je bil zahteven, kaj je bilo težko, kaj je bila radost. Moram reči, da sem bolj malo njegovih knjig o svedu. A smem imeti prekint? A bi šel lahko sem, da bi posnel, ker je želja, da bi to šlo v zgodovino. Tole večer. To pa res ni za zgodovino, kar mislim. No, najprej izraveno. Poštovanemu predavatelju,
hočem reči, da ni prav veliko knjig njegovih, ki sem jih jaz uredil, jih je pa seveda napisal kar precej, kot vemo. Tudi temu primerno malo stikov sva imela osebno, kar zadeva njegova literarna besedila. Spomnil bi se mogoče edino primera, ko se mi je zdelo, da je v nekem besedilu malo preveč deležnikov. Oziroma, da so malo bolj na gosto posejani. In je slogovno mogoče malo motilo mene pač. Ne. Kot je pa bilo prej že rečeno, akademik Rebula do svojega, mislim, da lahko rečem 19. leta starosti, ni hodil drugam v šolo kot v italijansko, seveda pod fašizmom. Pa tudi pozneje po kapitulaciji, dokler ni prišel v Ljubljano, 45. leta, on je bil, bi rekel, okorn v izražanju svoje materinščine. Tu, ob tem primeru, ob teh deležnikih, ki sem jih omenil, pa se ni pustil speljati ženjega čez vodo. In mi je rekel, pa deležniki so vendar ena jezikovna posebnost slovenskega jezika, čeprav so seveda tudi v drugih. In zakaj jih bi ne ohranjali, ko vendar jih toliko lektorjev preganja. Torej, ne bom jaz zdaj še njihov glasnik, ampak ne bom za božjo voljo te če tudi pogoste deležnike pustim. Hočem povedati, kako izostren občutek za jezik imel človek, ki je v svojo mladost preživel praktično v dialektu z italijanizmi, polno italijanizmov in tudi germanizmov, ki so se ohranili še od Avstro-Ugrske v tistem delu življa. Kakšno ljubeznjo in s kakšno pozornostjo je zagovarjal svojo trditev, svoje prepričanje. To se mi je zdelo zelo značilno zanj. Se vidimo njegov slog in zlasti ta ekspresivnost v jeziku je zelo izrazita, zelo bogata. Hvala lepa, ja. No, jaz bi gospoda Andreja Arka samo potrdil v tem njegovem občutju za jezik. Moram reči, da se vas je osebno vedno spoštovala kot študenta, me je navduševal prvo začetek ali pa kar nekaj strani njegovega predavanja Krščanska avantura, sem se naučil na pamet. Tako mi je bilo všeč ta stil. Ampak, ko smo tako v zadregi, končno gre za velikega pisatelja, poslal eno izmed svojih prvih knjig, Modrost o ljubezni, je bil zelo prizanesljiv, moram reči, zelo tako prijateljski, prav mentorski, spodbujajoč. Sem kar zrasel, ko sem tu stobral. Zadnji stavek pa je bil, stavek resnice v mojem jeziku mi je napisal, čudim pa se, da je lahko tako slabo lektorirana knjiga sploh išla. No se pravi, no in druga izdaja, sem pa dobil sobrata Mirana Špeliča, ne vem, če je kakšna napaka not, ampak kaj želim reči, prijateljstvo, naklonjenost, gor dol, slovenski jezik je svetinja, to ti pa povem. Ja pa bi zdaj k mikrofonu vseeno tudi povabil profesora doktorja Janka Prunka, ker sta se z Rebulom srečevala v Loki, pa se mi zdi, to je naš zgodovinar, ki odlično, veste kako je bilo, jaz sem profesorju Prunku povedal, kaj sem vse tle bral,
On mi je pa vsa imena teh politikov, a ne, razložil, a ne, kako se je to dogajalo v Italiji. Se pravi, to je eden redkih naših zgodovinarjev, ki pozna izjemno to obdobje. A si tako prijazen, pa nam poveš par besed. Ali pa kar tlele, ja, kaj bo. Ja, hvala lepa za ta izziv. Smo že dolgo časa sedimo tu, predavanje je bilo izredno inspirativno, kaka globina, promedun, moj prijatelj. Dobro, zato bom jaz čisto kratek. Jaz Lojzeta dolgo že poznam. Od kakšnega leta 49, ko je prišel prvič, ko sem hodil v prvi razred osnovne šole, je Zora Tavčarjeva ga pripeljala v Loko, kjer sem jaz doma. No in potem je vedno hodil v Loko. Moj vtis je bil, da en velik gospod. Gospod, in to se pozna, veste, je na obrobju sicer slovenstva, pa tudi na gor na tisti kraški gmajni, tam v Šempolaju, ampak je malo preko študija, malo preko vpliva te romanske, italijanske kulture, tudi z Rimom je veliko komuniciral, en redkih, velikih gospodov in tudi ima nekatere teme, kako je znal nekatere Slovence, primorske, recimo enega imenitnega, ki je komaj kaj poznan, pa je bil po prvi svetovni vojni in potem, in potem še vso obdobje, tja do leta 30 na Primorskem, Engelbert Besednjak, pravnik, imenitni mislec, sociolog, voditelj potem primorskih Slovencev v Gorici, kako ga je svetovlan, tajnik mednarodne organizacije manjšin in tako naprej, kako ga je znal lepo predstaviti. No, to je en tak vtis. In potem smo se srečevali velikokrat, ena čisto mečkena reminiscenca. Enkrat sem, ko sem bil mlad, pa zaljubljen, ne čisto tako mlad, bil že kakšnih 30, 33, sem neke poskuse pesmic pisal, pa je šel ravno mimo naše hiše, pa sem rekel, Lojze, pridite no pogledat pesmi, ne, neki pišem, in rekel, o, za Božjo voljo, sam to ne, ni htel sploh pogledati, in rekel, veste, na slovenskem vsak ta drug, ta tret piše pesmi, če vas je kaj v hlačih, dejte napisati neki prozen tekst. Proznih tekstov nam manjka dobrih. A ne? To se pravi, mi smo neko pesniško ljudstvo. Ok, to je ena taka. Zdaj pa o Informbiroju, kar je glavna tema te njegove knjige, prvega dela, pa samo toliko. Zdaj o umetniškem prispevku, umetniški moči te knjige ne morem soditi. To je Edi nekaj povedal, pa bo sigurno literarna kritika tudi še povedala. Bo pa ta knjiga za stalno imela neko mesto v slovenski kulturi in slovenski javnosti. To je prva dokaj kritična in, bi rekel, pretehtana zgodba Informbiroja na slovenskem. Ne na celem slovenskem, Ljubljane se samo tako malo dotika, ampak tam, kjer je Informbiro povzročil največjo tragiko na Primorskem, v Tržaškem zaledju, to tu premalo poznajo. Vi veste, da je, ne vem zakaj, to tudi ni čisto odgovorjeno, tudi tukaj noter, on tega ne odgovori, morbit se bo kdaj tudi ta odgovor našel, ampak v Informbiro je Slovence, ki so bili zelo levičarski, primorske, predvsem torej tržaške, takrat jih je bilo še mnogo, mnogo več, kot jih je danes številčno, ki so bili seveda za priključitev k Jugoslaviji, se so se borili že pred vojno, Tigrovci in tako naprej, in potem seveda med partizani, se je bilo celo neki enot partizanskih, tržaških, brigad in tako dalje, kako je Informbiro hudo zarezal med njih.
kako je pravzaprav en velik del, več kot polovica teh levičarskih, komunistično orientiranih, se je absolutno odločila za Informbiro in kaj je z tega sledilo. Tako zelo so bili potem kritični in jezni na domovino, na Tita, na Slovenijo, da so pravzaprav rekli, ne, Tito je pa renegat, vi tam gor vsi Tita poslušate, torej to sploh ni, to je prelom z idejo, sveto idejo komunizma, raj nam moramo biti več Slovenci, kot da bi, morali po, torej, take stvari sprejemati kritiko Stalina, kritiko Sovjetske zveze, kritiko. In je, to so pa zdaj podatki, a ne, takrat je ogromno teh levičarjev, teh informbirojevcev, a veste, svoje otroke izpisalo iz slovenskih šol, ti so takrat bile, ker je angloameriška uprava dovolila prvič primorskim Slovencem po prvi svetovni vojni, a ne, slovenske šole, to je bila velika dobrobit in takrat je bil velikanski usip. Ne, več kot polovica otrok je bilo izpisanih, so šli v italijansko šolo in nekateri so se poitaljančili. A ne. In tu med njimi, ne bom zdaj našteval imena, a ne, teh Slovencev, nekateri so bili tudi intelektualci, ki jih tudi smo videvali potem, nekateri so se potem poboljšali, so spregledali. A ne. To zdaj nima smisla, zdaj bi to izgledalo, kot da jih nekako, bi rekel, žigosamo. Ne. Se, morda nekateri so bili mladi in navdušeni, res, a veste, komunizem je neka vira, slaba vira, ampak za slepitev človeka, no in zdaj tisti, ki so pač ostali zvesti Titu, so ostali zvesti slovenstvu, informbirojevci, zvesti Stalinu, zvesti internacionalizmu, a ne, so se odrekli slovenstva. To je velika, veliko darc po slovenstvu, velika tragedija. To se je poznalo, jaz sem potem veliko jih srečval pozneje, v koncu 60-ih, zlasti po 70-ih letih so se nekako pokesali, so prišli sem, ampak huda stvar je bila narejena. Ne? Huda stvar je bila narejena. To je premalo naši zavesti, to je ena huda reč. In drugo, kar tle on večkrat enega človeka imenuje, ki je mednarodno znan, pa nas pa premalo, to je ena najbolj negativnih figur svetovnega komunizma, to je Vidali, ki je tu deloval na Trstu, bil visok funkcionar, med obima vojnama je bil komisar v španskih brigadah, teh internacionalnih, kjer je upravljal tiste najbolj umazane posle, ukazoval likvidacijo svojih lastnih. In potem tudi danes je neki del, ki govorijo, da je on bil organizator atentata na Trockega tam v Mehiki. No in potem se je vrnil po drugi vojni v Trst, kjer je vodil celo to propagando proti Jugoslaviji, proti Titu in propagando za Informbiro. Torej ena dokaj negativna figura, ampak mislim, tu se vidi, da je Rebula kristjan, da je odpustljiv, da vsakem človeku le vidiš en iskrico morda pozitivnega ali pa saj nastavek, da se lahko ta človek poboljša. In na drugi strani, gospod elegantno on to napravi, no, to je približno bi imel jaz. Joj, hvala lepa, gospod profesor, za, mislim, tudi za to osebno anekdoto, a ne, to je res, bi rekel, kaj bom rekel, Francozi pravijo, da smo Slovenci tako zaljubljeni v pesnike, da njihove napake ali grehi jih imamo za krposti, a ne? Tako pravi Jean-Marie Domenac, a ne? Se pravi, ampak preko danes vidimo, da tudi ti literati, a ne, od Cankarja naprej, tudi naša proza je izrazito na elemente poezije, je tudi poezija v prozi, a ne, in zatega tudi dosega takšne vrhove in tudi, ko je prevedena, stopa v evropski kontekst, a ne, tako da je, rekel, Jutri čez Jordan je prevedena v francoščino, a ne, je bila od judov zelo lepo nekako sprejeta, a ne,
mogoče pa še ni dovolj prevajan, ampak njega prevajati je, bom rekli, zahtevno delo, ne? To je res, ja. Ja. No, morda se bomo dobili za njegovo 95-letnico, ne? Ja, ja, upajmo, da bomo, da bom pri moči, da bomo mi, a ne? Pa bi mogoče najavili prihodnji večer, kako bo? Kaj imate v načrtu za, za november, kaj imate? Še ni, še ni, ja. Dokončno. Ja, vsekakor bo, a ne? Ja, še enkrat lepa hvala, lep večer, a ne pa z veseljem berimo rebulo, a ne, mogoče bo kakšna beseda kot nepomrljiva slapo, ne, pobečnost, ali kaj drugega se nas bo prijelo in bomo tudi mi svoji okolici, a ne, nekaj rebule prinesli. Naše predavanje bo to povzročilo, da bomo vsak od nas po eno knjigo prebrali. No, tudi ja, lepo. Hvala lepa.